Pločnik med celim podturnom in pripadajočo infrastrukturo občina gradi v sodelovanju z direkcijo za infrastrukturo, ki naj bi za pol metra širila in preplastila še cesto med krajema. To je neka rak rana, nekateri nikakor, lastniki parcel nikakor ne razumejo, da je to v njihovo dobro. Oni jemljajo svojo zemljo, kot da jo poklanjajo ali županu ali občini, pa to ni res. Poklanjajo ali pa prodajo po realnih cenah. Pločnik bo omogočal tudi njihovim zanamcem, da bodo varno hodili v šolo, je prepričan Muhič. Zaradi zaustavitve gradnje pločnika so se na tistem območju ustavila tudi dela na suhokranjskem vodovodu. Je res povezano zato, ker smo želeli zmanjšati stroške, ne, vendar za suhokranjski vodovod imamo vso potrebno soglasje, vso potrebno dokumentacijo, sicer sploh ne bi mogli pridobiti gradbenega dovoljenja. Gre pa za tisto, kar se doda. Suhokranjski vodovod bo namreč potekal pod pločnikom. Mi smo želeli še toliko to traso razširiti in stamponirati, da bi bilo vse pripravljeno za pločnik. Tukaj pa se je malo zapletlo. Res, da smo prestavili ta dela, oziroma te ekipe na druge trase, kjer je bilo vse v zvezi z zemljišči že rešeno. Suhokranjski vodovod nikakor ni ogrožen, za pločnik pa bodo izvedli priprave na tistih zemljiščih, za katera so lastniki z občino sklenili pogodbo, še dodaja.